Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Hana Stupica se je rodila leta 1988 v Ljubljani v ilustratorsko družino, tako da bi lahko rekli, da ji je bil ta dar položen v zibelko. Vnukinja ilustratorjev Gabriela Marlenka Stupica, hči ilustratorke Marije Lucije Stupica, je sicer svoje ilustratorske sposobnosti pokazala že v ranem otroštvu, vendar je kljub temu želela postati baletka. Starši in stari starši je v ilustratorske vode niso priganjali, pustili so ji prosto pot. Obiskovala je srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo, pozneje je študirala na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. Kot otrok si nisem želela biti ilustratorka, to so me vedno spraševali, ali bom slikar, ampak si nisem želela, tako da hotela sem biti baletka, hotela sem biti notranji oblikovalec, veterinar, vse možno drugo. Nekako sem pa bi svojega hobija naredila potem svoj poklic. Študirala sem vizualne komunikacije na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani in potem se je to nekako nadaljevalo. 28-letna ilustratorka je namreč avtorica ilustracij slikanice Rokavička, izdano leta 2014 pri Mladinski knjigi. Pravljica je svojimi ilustracijami dodala posebno pravličnost in čarobnost. Rokavička, ki se je izgubil sredi zasnežene, mračne ukrajinske pokrajine, je dom mnogim živalim. Kako pa ste v Rokavički upodobili ukrajinsko zimo iz 19. stoletja? Kakšne ilustracije je moč videti v Rokavički? V bistvu sem jih v rokavičkih ilustracije upodobila čisto tako spontano. Nekako ljubim zimo in mi je bilo to popolnoma lahko narisati. Sneg je v bistvu ena mojih najljubših motivov, pač tak, tako da v bistvu ni bil problem ilustrirati zime. Najraje posegam po merjenih barvah, tukaj sem v bistvu probala barvni kontrast izpostaviti, se pravi vse zunanje ilustracije so v hladnih tonih, nekako z detalji, ki so v okar, ki naj bi predstavljala zlato in v rdeči. Potem je pa samo ena notranja ilustracija, ki pa žareva toplino in je tudi v toplih odtenkih. In se mi je zdelo nekako obljubki pravljici, prikaza to mrzlo zimo, hudo, v modrih tonih, čisto normalno in tudi nekako najboljša rešitev. No. Nekaj del iz Rokavičke in ostalih osebnih projektov je mlada, nadobudna in talentirana ilustratorka razstavila v mestni knjižnici Kranj. Razstavljam dela iz različnih vetrov, predvsem že klej iz Rokavičke in nekatera projekte, ki so nastali za Mladinsko knjigo in čisto osebne projekte, tako da je vsega pomalem. Prva slikanica Rokavička pa ji je prinesla tudi nagrado. Postala je najmlajša dobitnica nagrade Hinka Smrekarja. Bil je velik šok, sploh zato, ker je to res pomembna nagrada in sploh za bolj izkušene ilustratorje, ne za neke prvence. Ne. In to je bilo res... Vsakič pravim, da mi je padla na glavo, ne, ker je bil res čisti šok, še zdaj nekako ne dojemam čisto po 2 letih. Najraje od vsega riše živali, predvsem tiste najbolj nenavadne, ki jih lahko počloveči. Tako je nastal mandril, ki jo je navdušil s svojimi živimi barvami. Njen osrednji likovni simbol pa je zajec, skozi katerega se tudi izraža. Drugače pa njene, te projektne ilustracije so pa zmeri izmišljene, več ali manj izmišljene, skrivnostne, drugačne, z filigramsko risbo po eni strani, po drugi strani pa nek nov pridih, nekaj drugačnega. In če rečemo, da recimo, da je imela Marlenka v svojem času, pred 50 leti, te svoje podobe, pike, nogavičke in tako naprej, nekaj popolnoma samo svojega, tako kot je imela potem mama, če se spomenilo, Lenore, te temne podobe, krasne, kraljične, tako ima Hana neke po eni in po drugi, na nek način grdikave, skrivnostne podobe, ampak vendar prijazne, da bi jih kar pobožal, recimo, če gledamo Rokavičko, bi kar božal in tako filigramsko natančno so obdelane. Upodablja tudi ljudi, zanimivi so in starejši ljudje, otroci še vedno predstavljajo težavo. Ilustracije Hane Stupica bodo v otroški oddelek v mestni knjižnici Kranj krasile do konca maja.